Zdaj pa že kar nekaj cajta nazaj, odkar sem videl, kaj posnela. Tako da mislim, da je danes čas, da narediva en nov video. Danes bodo z nami, ne, se ne bova zdaj povedala. Ne, ne, bodo te malo počakali. Eni trije posebni ljudje, športniki, to lahko povejo, pa povezani so s Ford Slovenijo, pa predvsem tudi s takimi kombi. Se zdaj pa že veste. Pa glede na to, da oni vsak let naredijo ogromno kilometrov s svojimi kombi, so se mi odločila, da jih danes zapeljava kar z najnim, oziroma od Ford Slovenije, ampak ta trenutek je najin. Če bodo pač hotel. Bomo videli. Tudi, če je njihove sezone konc tu, ne pa meni, da oni uživajo na kišnih plažah ali pa v gorah. Oni v bistvu zdaj že pridno trenirajo za naprej. In mi dva, jih boš napogled. Ja, jih bo zdaj ukradla z treninga, da jih vprašava par vprašanj. Najbrž jih vsi poznate, brez veze, da karkoli predstavljava, tako da 3-4 zdaj. Evo, tako, kaj so obljubile na najnih zadnjih sedežih, se nahajajo trije zelo, zelo poznani smučarski skakavci. In za začetek bi se vam midva vsem trem samo zahvalila, ker zastopate barve Slovenije in širite našo državo po celem svetu dejansko. Zdaj imamo pa za vse ene par vprašanj, tako da primaš pa moje, ti lahko kar začneš s prvim. Ne bodo nič povedali športom, tokrat so na vrsti avtomobili. In začeli bomo s tem, kaj vam je pri vaših kombih najbolj všeč? V bistvu meni všeč to, da se lahko kar neke stvari not spravi in pa da tudi, če ga voziš, ni več taka razlika med kombijom pa osebnim avtom, kot je bilo včasih. Meni najbolj všeč Fordova moderna oprema pa tudi to, da lahko filam svoj telefon med dolgimi vožnjami. Meni pa najbolj všeč to, da so taki dobri sedeži, da lahko spim med vožnjo. Super. Mene pa zdaj zanima, a vam je ljubše, da se vozite skupaj v kombiju, ali vam je ljubše, da se peljete sami z osebnim avtom, pa imate mogoče čas za razmišljati ali pa tako? Ja, odvisno. Velikrat, sicer v teh kombijih sem zmeraj sovoznik, še nisem nobene daljše poti upravil, ampak med vožnjo je meni hiter dolg čas, tako da bi kdaj rajši v vlogi šoferja. Meni se je boljš voziti v družbi, včasih po treningu pa tudi pa še, da sem malo sama, tako da načeloma pa boljš v družbi, no, v kombiju. Meni je pa tako, da v bistvu, če je daljša vožna, mi nekako vse eno, pač nekako začetek se začne tako, da se pogovarjamo med sabo, pa itak vsak na svoj telefon, si svoj film zavrti, svojo knjigo začne brati, kakšna krajša vožna se pa sigurno raj z drugim peljem, ker se imaš morske za pogovor. Zdaj pa, če se obrnemo na elemente v avtomobilu, brez katerih treh elementov si ne predstavljate svojega avta? Prostoročno telefoniranje, radarski tempomat, avtomatski menjalnik. Zelo mi prav pridejo senzori za parkiranje, tudi samodejna, ročna, pa prostoročno telefoniranje. Meni pa najbolj pomaga po mojem tempomat, bluetooth povezava, no in tretje stvari pa ni taka, da bi res karkoli pogrešil, vse se navadaš, se prilagodiš. Super. Kaj pa recimo, jaz vem, da vi naredite kar veliko kilometrov med letom, kaj vam je v bistvu med potovanjem najbolj pomembno pri avtomobilih? Meni je najbolj važno, da je avto udoben in da ni preglasen, da vse naropota, ker mislim, da po ne 6-7 urah vožnje, če je avto kar glasen, ti pol še po prihodu v hotele na 2 ure vse šumi v glavi. Udobne sedeži pa, da se dober cesta drži. Ja, jaz tako nekako kot Peter, da se udoben, da nimaš toh občutka, da se ti peleš, bo da se zdaj 8 ur nekam vozim, ampak da ko ti nekam prideš, da se dejansko pač normalno počutiš, ni tako zategnen hrbet vse, ampak da lahko naprej in da normalno danes peleš. Zdaj pa si postavimo en scenarij, se pravi se vozite in kar naenkrat se vam prižge na armaturni plošče na lučka. Zdaj, česa se najbolj bojite, da bi bila recimo prazna guma, pomankanje olja ali pa pomankanje goriva? V bistvu jaz bi se najbolj gumo ustrašil, ker če gumo nekaj raznese se med vožnjo, sploh če je to nek na avtocest, ti lahko avto kar zelo veliko premeče,
Za ole se ponavadi ta prva rumena prežge, kar še ni tako zelo, zelo kritično. Bencin se pa že ni povsod najde. Guma bi bila kar problem, bencin pa bolj na kakšni avtocesti, ki ni črpalke ali so pa kakšni predori, tako da bi rekla, da bencin na avtocesti. No. Jaz zaenkrat nekih izkušenj s tem lučka nimam, razen za bencin, tako da se bo stalih dveh sigurno bolj strašil, ker to za bencin. Zdaj pa recimo, ker toliko časa preživite na cesti, kaj je pa mogoče najbolj zanimiva ali pa najbolj čudna dogodivščina, ki se vam je zgodila na poti? Meni se zdi, da je najbolj zanimiva tista, ki nam je enkrat na avtocesti zmanjkalo bencina oziroma nafte, skor na avtocesti. Potem smo imeli srečo, da smo se v prostem teku se zapeljali dol z avtoceste, ampak pol je bil pa do bencinske, je bil pa klanc in smo mogli pač po tistemu klancu kombi potisniti, da se je pa spet na film. Najbolj mi je bilo zanimiv v Kandersteku, ko je šel toliko sneg, da nismo mogli tudi do skakalence prideti s kombijem, tako da smo pač parkirali od spod in šli pol peš gor. Ne vem, najbolj zanimiva izkušnja, mogoče toliko smo šli isto na vlak v Švici, ta je bila taka zanimiva izkušnja. Pa ne vem, pa kakšen moped na avtocesti, pa take stvari, ni bilo še ne vem kakšne. Zdaj pa, vsi vemo, da ima Ford kar široko paleto avtomobilov in če bi vam lahko dal vsem na izbiro dva avtomobila od Forda, kjer ga bi vzel za recimo vsakodnevne opravke, vožnjo na trening, trgovino in podobno, kjer ga pa za mogoče eno vikend sprostitev? Ja, jaz mislim, da za vsak dan nekaj takega, ki ima domen, K plus ali pa aj pojo tist B, B max, da skačeš z enega parkinga na drugega. Za vikend pa mislim, da je kar Mustang V8 za bravo izbir. Glede na to, da imamo dolge smuče, bi bil kakšen Mondeo, se mi zdi, da je dolg, sam je pač malo nepriročen za parkiranje. Čez vikend pa sigurno Focus RS. Ampak se zdaj ta nov Mondeo zna že sam parkirati, tako da mislim, da to težavo hitro rešimo. Pa to idealna izbira. jaz sem mislim, da je kar moj avto idealen za vsak dan. Kaj, tudi se slogan pravi, da večji od pričakovan, pa jaz sem to izkusil. Ne samo tako, koliko je zune velik, ampak kot je od zune velik. Tako da... Zato se ga pa butno. To pa lahko tudi jaz potrdim, da notar je res prostoren. Smuči grejo še lažje kot marsikaj druga avto, druge znamke. Za vikend pa ne vem, jaz rad grem po kakšnih brezpotih bolj. Ker niso to korejene ceste, tako da je bil Ford Edge, po moje, ta prava izbira za me. Spet veliko različnih mnenj, kar mi je zelo všeč, da se ne ponavljate. Pa mi dva bi tudi zbrala, po moje Focus RS za vikend. Zdaj pa, če damo denar na stran, če denar ni ovira, kaj bi si zbrali kot sanski avto? V bistvu jaz si že ne 5 ali pa stavljš 7 let imam zdaj izpit. Se zmeraj rečem, da kom velik bom imel pa Mustanga, ampak on ga 65-letnik. Tako da to je nekje v prihodnosti v planu si parkirati nekaj. Meni je pa sanski avto že kar od nekdaj Golf GTI. Jaz sem pa malo bolj tehnološki navdušenec, elektrika me privlači. Pa ne bo zdaj to Tesla, ampak bomo šli še na en level višji. Tako da Rimac si tu, mislim, da ima 1700 kon, 1,85 do 100, to je to. Super, to so res lepe želje, mi dva upava, da se vsem od vas uresničijo. To je to, to je našega intervjuja zdaj konc, mi da bi se vam vsem še enkrat zahvalila, da ste si vzeli teh par minut za naju. Hvala vam. Mogoče se še kdaj srečamo, mogoče na kakšni tekmi prideva spet navijati za vas. Tako da ostali pa, če še niste subscribali, hitro dejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Preden se čist do konca poslovimo, ima pa midva še eno čist mini darilo za vse tri. Tako da Primož, boš tak razdalil. Tako lepe plave majčke, no. Prej slebajo tudi v naši trgovin. Zdaj, kaj so še črne. No, daj, razdaj. Okay. Kaj še čakaš?
Hvala. Jaz upam, da so prave velikosti. Ja, malo so po Googlu postokala, ampak nič kaj dosti ne piše, tako da upam, da jih boste fajn nosili. Zdaj pa res, se vidimo v naslednjem vlogu. Čau. Čau.